Jaz sem vedela, da se bo to dogajalo, a ne? Jaz sem vedela, da vsakič, ko bom šla v Ljubljano, vsaj pogledati moram iti v Primark, če nič drugega. A sem lahko čisto iskrena? Tako nikoli nisem zares ful oboževala jeseni, dokler se nisem preselila v Podgorico. Ker tukaj to pomeni normalne temperature, še zmeraj 20 stopinj čez dan in končno lahko oblečem vse jesenske kikalce in naredim vse Pinterest outfite. Ampak zdaj, ko sem šla v Primark, sem pa rekla, prav tako načrtno sem zbirala bolj tople kose, ker pač moji topli kosi v omari rabijo malo prevetritve in osvežitve. Tako da, gremo hitro v hall. By the way, mačka tamle nekje leži. Aha, ajo vidiš, ajo vidiš? Ta kost le, ta glava. No, bodi pozoren na to, kaj se dogaja s toke podlake tam v kotu. Ok, prva stvar, ki sem jo kupila, so basic puloverčki. Bel puloverček, izjemno mehek. Jaz ne vem, kaj delajo s tem, ampak ta, mislim, da je mešanica poliester cotton bombaž, zato ker sem že lansko leto vzela sivga. In mi je bil tako dober, da mi je bilo žal, da jih nisem več vzela. Tako da sem zdaj vzela eno cifro večje, vzela sem jih v L in vzela sem dva bela. Ful so mehki, ful so topli in res je en tak basic, ki ga lahko kombiniraš s čemerkoli, pozimi, jesen in turtleneck, obožujem jih v glavnem, tako da sem rekla, da jih moram vzeti. In to so isti puloverčki, ki jih ima Ajda Sitar v njihovi kampanji oblečene. Tako da res a go-to piece, katere sem vzela dva. Ok, naslednja stvar, ki sem jo vzela, sem bila malo skeptična. Zaradi tega, ker je zelo dolga obleka z majčken turtlenecka in ima eno takole pasek čez, da si ga lahko zavežeš na mašt. Tole pa niso imeli druge velikosti, kakor isto L, 14 oziroma 42 do 44 evropske. In sem mislila, da bo ful problematično zaradi tega, da mi bo ful prevelika, da bom izgledala kot en žakelj krompirja. V bistvu se mi zdi, da mi boljše pade, kakor če bi vzela eno velikost manjše. Najbolj skeptičen kos je postal moj najljubši kos. Takoj sem ga oblekla za na letališče in je bil tako super stvar za potovati v njemu. Ono udobno, toplo, fajn je, ne izgledaš kot vreča krompirja, ki je tako lepo rezan, na eni strani ima malo razporka. Modni dodatki, ful so imeli enih dobrih pasov, jaz sem rekla, da bom vzela samo tegale, ki izgleda zelo podobno kot tisti slavni Chanelov pas, ki ga ima čist vsaka beba in ki ga je potem kopiral. Ne, da so jih fast fashion kopirali, tako vsi so jih kopirali, mislim, da je bil to tako najbolj popularen pas letošnjega leta, tako vsi imajo pas, ki je nekako podoben na ta način. Ta ima pač tri krogce. Skoraj Audi, ampak ni Audi, a veš. Definitivno moja najljubša najdba tokratšnjega šopinga je pa tale plašč. A veš, pač tisti klasičen camel coat, ki je že od lanskega leta popularen, pa lansko leto sem kupila enega, ki mi je bil malo premajhen, pa neki čuden teliran, pa ne vem, ni mi glih najbolj stal. Ampak tale pa ne samo, da je te tipične camel barve, ni toliko na rumeno, kakor je skorda malo na rozi, ko potegne. Lep pasek ima, tako da se ga da ful lepo prepasati. In spet, jaz bi drugače grabila plašč velikosti 40. Ampak, ker ga niso imeli, sem rekla, ajde, da probam 42. Tako da ta je že tako majčken oversized, potem sem ga vzela pa še eno številko večji in v bistvu pade veliko boljše, kakor pa če bi vzela številko, ki je meni prav. Da ne govorim, da lahko odspodaj dam zdaj vse chunky debele sveterje in me nič ne veže tle pod rokavi in na ta način. Tako da, kar se tega tiče, sem ful zadovoljna z tem nakupom tega plašča. In mislim, da bo to postal moj najljubši plašč in da bom unega ta drugega dala naprej iz svoje omare. Tle v Podgorici imamo ful problem z vetrom. Ne postane toliko mrzlo, kakor leden veter piha. Tako predstavljaj si ledena burja. In zaradi tega pač vse zimske stvari, ki jih imam, pač hvala bogu za plastične leder hlače in take zadeve, a ne? Ker pač to so najboljše stvari, ko imaš veter, da te čisto nič ne prepiha. In bil je en tak vetroven dan do zdaj že in tole me ni prepihal. Ko smo že pri hlačah, imajo enormno izbiro
ta peg vzorc. Hlačna korenčka, ki so malo krajše, teh cropped verzij. In čeprav drugač nisem prevelik pristaš takih hlač, mislim, zgledajo noro in obožujem, kako zgledajo, ampak stari mene zebe v gležne, meni je mrzlo v gležne, jaz ne morem z golimi gležnji okoli skakati, a ne. Ampak, še vsem sem vzela tele. Barva mi je bila noro všeč, jaz smo mi tako fetiš na to temno rdečo in pač se počasi vidiš, kako je moja omara je pač camel, temno rdeča in zdaj sem počasi začela uvajati še temno modro namesto črne in to je pretty much to. Ful mi je všeč, kako je pas od spredi, zgleda čist raven, ampak v zadi je pa raztegljiv. In kljub temu, da je ta čist navadna sintetika, se fajn nosijo. Jaz sem vzela številko 38, kar bi meni včasih bilo premajhno. Mislim tako, hitro bi mi bile take hlače premajhne. In če sem čist iskrena, jih malo težko dobim čez rit, tle v pasu, pazi. Ta raztegljiv del, kljub temu, da se ga pol raztegne, ga še zmer malo težko dobim čez rit, ampak ga pa dobim čez, pa popolno stojijo. Tako da sem rekla, da bom vzela to številko, ne ene večje. Pa ful mi je všeč ta gumb. Pač res je tak lep detaljček in pulovrčki, veš, koliko imajo dobrih puloverjev. Pač jaz sem bila tako, Tjaša, ne pobrati vseh puloverjev, ne moreš vzeti vseh puloverjev. Pač res milijon fulušnih puloverčkov in eni so bili tako mehki. Jaz ne vem, kako to naredijo tako mehko. Ampak to so bili kot puhasti oblački, tako da, če rabite nove puloverje, pejte si pogledati v Primark, ker jih je res polhen, a ne? Ena stvar, ki sem se je naučila tokrat, je, da grem v Primark zjutri, oziroma dopoldne, ki ima še vse številke na voljo, zaradi tega, ker do popoldneva se hitro zgodi, da številke začnejo zmanjkvati, sploh ta manjše številke in jih pol nikakr ne najdeš. Čez noč pa vse nafilajo, tako da, pač, zjutri so. Naslednja zadevica, ki sem jo vzela, je tale puloverček. Njegova posebnost je to, da ima kao te šive, ki so v zuni. Isto ful mehko. Vzela sem ga v velikosti 34-36 oziroma XS. Zakaj? Vsi puloverčki so tipa oversized. Na men oversized stvari ne zgledajo preveč dober. Pač zelo hitro začnem zgledati, kada sem oblekla eno vrečo in zaradi tega pač pri stvareh, ki imam občutek, da bodo bile oversized, vzemam cifro manjš ali pa celo dve cifre manjš. Tle sem vzela XS, jaz drugač nosim M. To je XS in puloverček zgleda hudo oversized. Še zmer je ful prevelik, mislim prevelik, ne. Iskala sem 2X, ne, 2XS, pa ga niso imeli. Tako da sem se pol odločila, da vzamem XS, pa pač probam malo furati ta prevelik stil, pa ga malo zabašam v zadji. Tako, dosti dobro izkušnje imam s Primarkovimi puloverčki, vsi so se mi dosti dobro obdržali in normalno držijo obliko, ne začnejo zgubljati oblike. Tako da, kar se takih stvari tiče, good job Primark, a ne? Kaj sem zagledala tole, sem rekla, jaz moram to vzeti, ker iščem en tak biker jacky zadevo v svetli barvi že kar nekaj cajta in nisem najdla nič pametenega. Imam najboljšo ever črno leder jakenco in sem rekla, moram dobiti še en svetu partner te moji črni leder jakenci. In najdla sem tole Cooker Suede jakenco. Všeč mi je, ker ni preveč bajkerska, po drugi strani pa ni pač brez karakterja, a ne? Ima ta suede feeling, noter sicer ni podložena, ampak je še vsem ful fajn, ki jo imaš lahko pač ali za bolj mrzle dni pa daš en pulover od spodi, ali pa za bolj tople dni, pa pač nima podloge pa ni tako vroča zaradi tega, a ne? Spet sem vzela velikost 38 in hvala Bogu ima dovolj prostora v rokavih, da lahko dam tudi kakšen puloverček od spodi in je še zmer dovolj prostorna in vse. Pač koliko je to mahko, pač če neš drugega pejte v Primark šlatat stvari, ker jaz ne vem kaj delajo s tem, ampak to vse je toliko mahko.
Kar se dodatkov tiče, sem vzela tole malo torbico, mislim, da je bila 4 evre. Čistko, ker sem rabila eno miniaturno torbico, v katero lahko spraviš par stvari in da jo lahko čist posod skupaj kombiniram. Tanek trakec, lahko jo imaš čez eno ramo, lahko jo imaš crossbody, lahko si jo narediš kukrkolčeš, ful dobro zgleda, ta quilted design. Ne vem, tako nekak je luxurious, pač tako malo je posebna, ampak še vsem čist neutralna. Noter spraviš vse živo, tako moje debelo denarnico, telefon, tudi kakšen fotoaparat, šminko, pač lik za takrat, ker rabiš sam nekaj miniaturnega, da okol vržeš, da te ne mod in da lahko kombiniraš za čisto sem. Pa še en tak kos je, ki ga lahko v angliščini pravijo temu dress it up or down. Pač lahko je full dressy, pa ga imaš na neko lepo oblekco, lahko je pa čist vsakdanja zadeva čist casual, pa imaš pač s nekimi kavbojkami, ki greš v mesto, a ne. Vzela sem tudi dvoje čevlje in sicer eni so teli bootsi, ki so res taki glomazni. Ful imajo izbire teh glomaznih bootsov. Jaz sem vzela teh v številki 40, ker 39 takrat ni bilo na voljo, pa še iz tega razloga sem jih vzela, da lahko dam kakšne bolj debele štumfe not ali pa kaj tazga, pa še zmer so mi prav. Mogoče bi želela, da imajo mečkan višjo peto, ampak so imeli sam dve izbire, ali te, ali čist flat, ali pa full pete. In tist full pete, jaz ne moram hoditi v tem cel dan, tako da ja, sem pa vzela te. Pri čevljih iz trgovin, kjer primarno ne prodajajo čevljev, sem jaz vedno tako malo skeptična, pač kako se bojo dejansko obnesel. Te so me zelo prijetno presenetel, še bolj prijetno pa so me presenetel ta drugi čevlji, ki sem jih pozabila v avtu, tako da bom sam sliko napopala tukaj, ki so pa taki res badass, visoki. In kar se tiče pete visoki, ampak po drugi strani še zmer udobni, ker so malo platformice. Tudi ugležno so precej visoki, tako da ti lepo pokrijejo gležen, lepo si na toplem, res so taki badass in tista guma ima res debel profil, tako da tudi za kakšen rahel snegec bojo preživel, a ne. Po drugi strani pa, ker je guma, imaš tak res dober grip, a ne. In sem šla na en event z njimi, na primer, in ker sem hodila po dvorani, sem bila tako, te čevlji so the best. A veš, kaj ponovati, kaj si v petkah, pa ko hodeš po dvorani, si tako štruklaš okol, a ne. Tle si pa čisti, zato ker je pač guma in si pač, kaj da bi sneaker imel tako v tistih lepih gumastih, v gumasti veliki peti. Ta zadnja stvar, ki sem jo kupila, sem pa kupila darilo za enega očkata, ki bo dobil kmalu sinčka. In sicer različne bodije. Eden izmed njih pa pravi awesome like daddy. In to mi je bilo tako cute. Pač za otroke imajo tako cute stvari. Jaz sem bila sam tako, jaz sem tam kar zgubila sem možgane in začela okoli letati in tako, Miloš mi je rekel kao, probi poiskati darilo in jaz sem bila tako kaj ena zgubljena kura. Tako vse je tako lepo, vse je tako mečkano, vse je tako cute. Tako da ja. To je bil moj jesenski nakup v Primarku. Mene pa zanima, če ste že uspeli obiskati Primark trgovino v Ljubljani. In seveda, kaj vam je bil najljubši kos tega hola. Pa se vidimo spet kmalu. Čau!